Živjo, Maja. Ja, živjo. Živjo. Kot prvo, hvala, ker si se odzvala na povabilo. Ja. Da boš z mano malo spregovorila. Hvala tebi. Malenkost. Se z veseljem odzovem. Hvala, hvala. Poglej, veš, kaj me zanima. V Sloveniji je, lahko rečemo, nekakšna poplava vseh teh resničnostnih šovov, takšnih in drugačnih. Ti si bila del dveh. Se pravi, Popstars, ko ste zbirali rekliško skupino, a ne, pravzaprav. Tako je, ja. In potem kmetija Slav. Tako je, ja. Zanima me, recimo, kaj si ti odnesla od teh vodaj, tvoje sodelovanje, kaj ti je doprineslo, kakšne izkušnje, kako ti prijaš? Prvi šov Popstars, eden izmed prvih resničnostnih šovov, a ne? Ja. Popstars, kjer so zbirali pač dekleta in takrat sem jo resnična ena izmed mojih največjih želj, bila sem izbrana v ta rekliški trio, Unik smo se imenovali, skupaj smo bile eno leto in takrat se je tudi moja glasbena pot začela mečkom bolj medijsko, sem bila malo bolj izpostavljena, malo bolj razvijati. Odprla dala, so se mi marsikaj, seveda, marsikatera vrata so se mi odprla, tako da mi nikakor ni žal, res super lušna izkušnja, čeprav nismo zdaj ful trajale oziroma nismo obstale, ne. Skupaj bile smo eno leto. No in potem druga izkušnja, kmetija, s Pop TV-ja so me poklicali, povabili, glede na to, da sicer sama moram povedati, da ne spremljam resničnosti šovov in jih tudi prej nisem, tako da v bistvu dejansko sploh nisem vedela, v kaj se spuščam, ampak lej, v bistvu pa sem nekako sama sebi dokazala, kaj nekako zmorem, ne? Ker bila sem noter dva meseca, se pravi edina punca do konca in v takih pogojih z različnimi ljudmi, različnimi karakteri, se kar malo spoznaš, no, na nek način. Vidiš vse, česa si zmožen, kaj je zate, kaj ni zate, ne. In nekako ja, takrat so me povabili in pod določenimi sem se odzvala, predvsem zato, ker je šov, ki je snemal naprej. Se pravi, če bi lahko rekli, ne, da ti je dalo sodelovanje pri Popstars, ne, neko prepoznavnost, ne, ki ti je prinesel nek doprinos pri tvoji glasbeni karieri nadaljnji kasneje, ne. Recimo kmetija, ne, je bila predvsem recimo tako, kot je človek pogleda, ne, vedno si urejena, ne, fit, ne. Ja, fit. recimo je tako, ne, te ne vidi človek ravno kot kmečko, dokle, ampak si izbrala, tako da ja. Si rekla ja. Tako je, moraš biti ne? V življenju pogumen in mogoče narediti kdaj tudi kako stvar, ker drugače ne bi, ne. Ja. In jaz se tudi, zdaj tudi v tem, pač vsakdanjem življenju trudim, mogoče res ven iz te cone vdobja iti, ne, ker če bi mi, ne vem, še pred leti nazaj rekel kmetija, pa kak je kmetija, tam bomo so kmetiji, tak nisem imela pojma v ničemer, ne. In je bilo glih to dobro, ker sem se, v bistvu sem se ful naučila. In tudi bila sem ful pridna, delala sem, rada delam, super je bilo, ker je bila narava okoli, ker smo imeli dejansko različne naloge, ker če ne bi bil teh nalog, bi se nam itak zmešal tam, ker, a veš... In, kar verjetno kupim med seboj. Ja, verjetno, ne, ampak glej, se pravi, jaz se nisem niti v konkurte skučala, ker se mi ni niti zdaj vredno, niti se mi ni dal zgubljati energije. In potem nekako je kar šlo in nekako sem da kar do konca noter, ja, in tudi pol nagrado smo si dejansko res razdelili, tako kot smo takrat se... Ne. Dobro, recimo, tako medijsko, kar te ljudje prepoznajo, taka nežna deklica, čas te ni nič načel, bi rekel, ne, zob časa te ni načel, nekako ja, moram povedati, da je Unik, 15 let v medijih, ne, v bistvu Unik je bila 2-2, 2-3 smo razpadli, tako da ja, v bistvu... 16 let, pravzaprav. Ja, ampak jaz ne poznam časa, veš, zaradi tega poznam mogoče časa. Imam ta recept, ne recimo, štejem let. Recimo si, ne, si fit, skrbiš za svojo linijo. Skrbim za se, ja. Telesno si aktivna. Aktivna sem zelo, ja. Pa si drugače tudi tako, bom rekel, nežna, ker deluješ sem tako nežna, ja, ali si ti to je lepo, si sem ženska, ne. Sem nežna, rakica sem po horoskopu, tako imamo na resni dom. Ampak, čakaj, jaz sem bil pod znaki lev, ne, tako da znam pokazati drugo plat. Potem si v bistvu nežna na vzven. Ampak vse sem kar tak nežen človek in mi je to kar všeč, se zakapajo, pač to sem jaz, no. Ampak recimo tista levinja v tebi, ko praviš, da si lev, ne, po ascedentu, ne? Ja, tako. Se pa odraža mogoče pri oblačenju, pri stilu, ali ne? Mogoče, da si malo več upa, mogoče malo drugač, mislim, da bi mogoče tudi drugi povedati, ampak mogoče pač v teh različnih, ali pa da gre mogoče, imam ta pogum, no, in grem večkrat iz cone vdobja, mar si ne upa iti, ne, pa imam ta pogum in grem in pa si tudi zgodam. A si za en izziv? Ja.
Si za eni živel? Ja. Glede na to, sama si rekla, si pogumna, lahko rečeš ja ali ne. Ok, no bom se odločila. No sem še odločila, lej, moj izziv zate je, da greva midva skupaj zdaj v trgovino s kopalkami, se pravi, ne, in boš ti probala kopalke, jaz bom to malo posnel, seveda, ne samo preoblačenje, ampak tako. Tebe potem v kopalcah. Jaz imam rada svoj telo, jaz ga treniram, tako da no, se zdravo prehranjujem. No, boš povedala, koliko posnavamo, prav, ne? Ja. Ampak recimo, da jaz to posnavam in da recimo tudi ne na zadnjem pokažemo dejansko, da imaš izklesano telo, lepo postavco, za katero dobro skrbiš, si za, lahko greva posneti. No pa pejva. Greva? No, naj ti bo. Ok, pejva.